Introducing first, in the blue corner, his professional record is 0 wins, 0 losses. He stands 182 centimeters tall. He weighed in at 96.6 kilograms. In the blue corner, ladies and gentlemen, Antonio Oprea! Now introducing his opponent in the red corner. His professional record is 0 wins, 0 losses, 1 draw. He stands 180 centimeters tall. He weighed in 107.1 kilograms. In the red corner, ladies and gentlemen, Miha! Frlic! Tudi Frlic ima ogromno podpore z tribun. Seveda upamo, da mu bo ta podpora še kako pomagala. Dejan Milošević. Dejan Milošević bo sodnik v kletki. Takole, kolikor ga poznaš, Miho, je deloval bolj miren pred tole borbo, kot pred svojo prvo borbo v karijeri. Ja, mislim, da mu je že malce lažje. Mislim, da je imel ta samozavest pa ponovadi prihaja iz dobrih priprav in pravi, da je odlične priprave, brez poškodb. Seveda podobna navodila za Miho Frlica kot v borbi pred tem za Jana Berusa. Ne sme se spustiti v divje izmenjave, tam je Antonio Oprea nevaren. Točno tako. Tehnično pametno, je Miha sigurno bolje podkovan. Pametno, tehnično, če bo stisnil na ograjo, Oprejo ga zrušil v parter, to nekajkrat ponovil, mislim, da bi morala biti zmaga njegova. Ja, vendar Oprea dela tudi bolj pametno, kot je delal King of the Streets. Moram podariti, da imajo Miha zelo dobre udarce z nogo. Posebej s to prvo levo. Dobro, blokira se, da udarce v nevaren, ta levi kroše s teme tudi zadev tekmeca na King of the Streets. Po vrhu glave je sedaj zadev Frlica Oprea, ali lahko poskuša z giljotino? Ne, vse skupaj je uspel zaustaviti. Frlic z glavo tudi dobro nadzira položaj, pritisnil je sedaj na tla Oprejo. Mislim, glede na to, da Oprejo še nisem videl v parternih borbah oziroma kjerkoli, Miha pa zelo veliko trenira v Kranju, v BJJ klubu. Ja, trenira tudi z Domnom Drnovškom. Tako, tudi z Domnom Drnovškom in tu mislim, da bomo videli ta napredek. Tudi izjemno fizično močan, videli smo, kako je zaustavil Oprea, sedaj zadeva z močnimi udarci. Tukaj se dogaja to pred najinim komentatorskim mestom, tako da zelo dobro slišiva, kako močni so ti udarci. Mihe Frlica. Sedaj ga ima v half guardu. Ja, dobro. Zelo močni udarci, to se je sedaj slišalo. Oprea, če se ne bo premaknil, bo sodnik to zaključil. Zelo močni udarci. Ja, vidi se pomankanje znanja Oprea v parterni tehniki, saj bi ga moral driniti. Sodnik vse skupaj podrobno spremlja, ampak zaenkrat, če ne, daje opozorila Oprea in naj se bolj pametno brani v močni komolci. Konec je. Bravo, Miha. One and done za Miho Frlica. Zmaga v prvi rundi. Dejali smo, če bo uporabil svoje tehnično znanje, če bo borbo pametno delal. Tukaj dvoma o zmagovalcu ne bi smelo biti in Miha Frlic je vse dvome razblinil. Tako je. Miha je potreboval to zmago. Zelo rutinsko je oddelal tole borbo. Bravo, Miha, kaj ne rečem. Videlo se tudi, da Oprea je nevaren bolj v stand-up borbi. Parter mu ne leži, Miha je pa to pametno izkoristil. Mislim, da je krma se kamen odvalil od srca. Mihu potreboval je to zmago. Tu vidimo, kako ga je spravil tudi na tla. In te močni GNP udarci. Ja, to je šlo, veliko udarcev je šlo skozi ta gard, ki ga je imel Oprea. Tudi zelo dobra tehnika, ko je prijel tisto roko, čeprav jo ni bilo potrebno, kaj ti Oprea se samo pokrival. Poslušajmo sedaj razglasitev.
And the winner of the seventh fight by TKO is Miha Frlic. Ob meni je Miha Frlic. Miha Frlic, iskrene čestitke za tvojo prvo profesionalno zmago. Tukaj je kamera. Tvoji sparing partneri so dejali, če boš le predstave iz sparingov prenesel v kletko, bo zmaga tvoja, to ti je uspelo. Verjetno si zadovoljen svojo predstavo. Ja. To je borbi sem je ful boljši občutek kot na prejšnji na UFC-ju. Sem pustil slabo tis. Na tej sem se počutil ful prizemljeno. Kar sem se odločil, to mi je uspelo. So po tej, vsako potezo. In sem zelo zadovoljen. Bil si tudi tokrat bistveno bolj agresiven, vsaj po mojem mnenju. Hitro si iskal zaključek, ko se tekmeca zrušil v parter. Je bila to taktika? Seveda. Miha, kdaj te lahko spet pričakujemo? Pa nemo, zaenkrat nimamo planirane nobene borbe. Ostajamo v formi, treningi ostaja kar visoka številka. Počakamo, da se ponudi kakšna nova priložnost. Tudi ti si imel glasno podporo z tribun, koliko ti ta podpora pomeni? Aja, slišimo. Ja, podpora je vse. Res cenim vse ljudi, ki so danes prišli podpirati. Vse kolege, vse, ki pomagajo na tej poti. Miha Frlic, iskrene čestitke. En velik aplauz za Miho Frlica.